novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine je v sklopu tako imenovanega družinskega gledališča uvodna predstava pripada ljubljanskemu lutkovnemu gledališču svojo nagrajeno mladinsko predstavo Brez. Gre za kriminalno, napeto, romantično, zasanjeno in življenjsko odkrito predstavo o iskanju prave poti v kaotični sedanjosti. Ja, torej predstava govori o mladem fantu, Simiju, 17-letniku, ki se pravzaprav sooča z vsemi težavami, ki vse 17-letnike pestijo. Torej, prva ljubezen, težave v šoli, težave doma. Tako da neka zgodba o enem mladem fantu, ki je zgubljen v tem svetu, zgubljen s svojimi lastnimi problemi in seveda pač prikažemo, kako se s tem vsem sooča in kako se na koncu sooči z vsem. Glede na to, da je glavni igralec predstave že prerasel najstniška leta, pa se težave najstnikov v generacijski razliki navkljub niso temeljito spremenili. Jaz mislim, da je to ena univerzalna zgodba, da so problemi pravzaprav vedno isti, ne? Samo vprašanje, kako se jih lotevamo oziroma kako se jih posameznik odloči reševati. Ampak problemi so pa več ali manj isti. Ne? Besedilo Brez je prejelo nagrado Zlata paličica 2010 za najboljše dramsko besedilo za otroke in mlade. Besedilo je sicer zelo slengovsko obarvano. Ja, super se nam zdi. To je pač neko priznanje za ves vložen trud in za delo, ki ga upravljamo. Ravno danes se je videl pri prvi predstavi, ko so nas gledali srednje šole, kako jih je pravzaprav zelo prikoval na sedeže, ne? Zelo so spremljali predstavo. Jaz mislim, da je tudi malo zaradi jezika, ne vem, če je to vse, mislim, da je vsebina na splošno ta, ki jih pač pritegne. Jezik pa tudi seveda, ne? Mi skušamo biti aktualni, skušamo nekako približati tudi s pomočjo jezika, skozi ta kanal predstavo mladim, tako da je to zagotovo en od kanalov, s katerim jim približamo predstavo. Ne? Ker gre za specifično občinstvo, ki ni tako vajeno gledaliških predstav, ga je pogosto tudi težko zadržati v dvorani. Otroške in mladinske predstave zahtevajo pač neko zahtevajo nek dodaten angažma, ker je pač zelo težko je prikovati mladostnike, ki so v teh kritičnih letih, ki že tako malo hodijo v teater, pač jih prikovati na sedeže in otroke tudi ne. Otroci so zelo iskreni, če jim ne bo všeč, bodo pač pokazali to. Se bodo začeli jokati, bodo postali nemirni in tako naprej. Ampak ni pa nobene razlike, ne? Predstava je predstava. Vsako se je treba lotiti z istim angažmajem, z isto vnemo, da pa rezultat ne izostane. Si bil pred testarom? Jep. Kaj, pa ti nič ne reče, ker šprica šola zaradi njega? Kaj če mi rečete? On najbolj ve, da je lajk tist, kaj te kaj nauči, ne pa šola. Kot smo že omenili, je bila Brez prva predstava v sklopu družinskega gledališča projekta Kulturnega centra Janeza Trdine. V kulturnem centru opažamo, da v tej starosti nekih mladostniških let prihaja do tega, da ljudje ne začnejo, da mladi ne prihajajo več tako pogosto v gledališče. Starši zelo dobro poskrbijo za to, da svoje majhne otroke pripeljejo na gledališke predstave, potem nastane ena taka luknja, če bi lahko temu tako rekli, in seveda potem, ko odrastejo, spet pridejo v gledališče. Res je, da to luknjo nadomestijo šole, ki dopoldne pripeljejo svoje dijake in učence, recimo tretje triade, na ogled predstav. Predstave so torej še kako primerne za družinske oglede. Zato, ker nudijo ne le umetniške užitke, neke presežke v umetniškem smislu, ampak hkrati tudi odpirajo vrsto vprašanj. Predstave namreč obravnavajo področja, ki so povezana z odraščanjem mladostnikov. Lahko so to njihove stiske, lahko so to njihove težave, lahko so to neke osebne težave, lahko so to težave sovrstnika. Skratka, tukaj se lahko vidijo, včasih zrcalo pokažejo te predstave in seveda potem o tem tudi razpravljajo v družinah. In to se nam zdi ta presežna vrednost, no, takšnih ogledov družinskih. Bogat program bodo nadaljevali v prihodnjih nekaj mesecih. Najprej predstava Brez. Potem pa sledi še predstava Odspejsani v začetku aprila,
kekacki, morda mečkan van gleda iz tega vzgojnega poprečja in pa še predstava Prekletna je bo izdajalec svoje domovine, ki pa je tudi specifična po svoji tematiki, ker obravnava bivšo Jugoslavijo, spore med narodi in te zadeve. No. Prva med njimi, Kekec, bo na sporedu 29. januarja.